Lepo zdrav, spoštovani gledalke in gledalci. Če smo včeraj govorili o stresu in eni izmed terapij, kako ga ublažiti, pa imamo danes seboj tudi en pripomoček, če lahko tako rečem. Kužki oziroma sploh živali, če jih imate radi, so tisti, ki blagodejno vplivajo na naše zdravje. Ampak obstajajo pa tudi terapevtski psi. Eden takšnih je tudi današnji gost, Sky, oziroma prišel je, zraven gost je gospe Urše Ivanovič, ki pa prihaja iz društva za terapijo s pomočjo živali. Torej, se bo je prav pripeljala spremljevalca, verjetno zato, da je pri nas tudi sproščeno, ne? Pa morda malce bolj veselo kot drugače. Če samo pomislimo, ne, na to, da imamo doma živali, pa se res počutimo drugače. Ne? Če ne, drugega se nas kuža oziroma domača žival razveseli, posledično se tudi mi nasmejimo in ko božamo, smo bolj mirni. In v bistvu že lahko iz vsakdanjih situacij izhajamo. Ne? Vsekakor, vsekakor. Delujejo blagodejno na nas. Vsekakor, že božanje, že sama družba živali pomaga pri sproščanju in jaz njemu rečem, da je moj antidepresiv. Tako da. No, če ste omenili antidepresiv, tudi v službah, ne, vidim, da imajo zdaj že lahko prisotne živali, sploh pa kuške. Videla sem že par pisarana, ne, ki pač pripeljajo domače živali, tudi kakšna časopisna hiša, ki ne bova sicer omenjali, ima to. Ja, imajo tudi pri nas že sreči. Dejansko so raziskave pokazale, da so ljudje veliko bolj sproščeni, manj napeti, storilnost je tudi večja, če imajo pri sebi svojega domačega prijatelja, ali to muca, kuža, ptiček, pač tistega, ki ga imajo običajno doma za razvedrilo. No ja, ampak če pa se zdaj vrneva k vašemu društvu, ne, v bistvu uporaba psov v medicinske namene, sem prebrala, da sega že 150 let nazaj, ne, ampak šele potem v 70-ih letih so raziskovalci začeli potem odkrivati te znanstvene temelje, same povezave, ne, živali z zdravljenjem, ampak prebrala sem, da je ena izmed najzgodnejših raziskav iz 80-ih let, ki pa je pokazala, da so ljudje, ki so imeli srčne bolezni, pa so imeli doma hišnega ljubljenčka, živeli dlje od tistih, ki tega niso imeli. Pa potem druga raziskava, ki je pokazala, kot ste že prej tudi omenili, da samo božanje kužka, ne, zmanjšuje krvni pritisk. Ampak kljub temu se je v bistvu pri nas to razvilo tam šele leta 2004. Zakaj v bistvu tako pozno ali pa šele zdaj? Če karikiram, mi povsod bolj zaostajamo, a ne? Ampak dobro, ni to zdaj tema. Dejansko je pri nas bilo že prej uporabljena terapija živalmi v ustanovah, ampak ni pa to tako bilo v okviru društva, kot imamo mi. So nekatere ustanove, ki uporabljajo konje, pa tudi včasih kakšne pse, ampak ni bilo pa to tako, da bi bilo prav na organiziranem nivoju. A ne? Naše društvo se je ustanovilo leta 2004. To so magični priboljški. Potem v njih, ja. 2004. Ustanovile so ga tri naše ustanoviteljice, se pravi Katarina Kafadar, Petra Štrus in Špela Drnovšek. Katarina pa Petra nista več članici, sta častni članici društva. Naša Špela je pa še vedno članica in tudi predsednica društva. In takrat so one v bistvu hodile v sklopu Društva za zaščito živali obiskovati otroke in ugotovile, da bi bilo pravzaprav smiselno imeti to organizirano, da bi se organizirali kot društvo in da bi ponudili to dejavnost ustanovam. Od ustanov za, ne vem, uporabnike s posebnimi potrebami, domov starejših občanov do šol, vrtcev in pač tudi posamezniki, kdor bi pač potreboval. No, ko ste zdaj to omenili, se lahko naveževa, torej komu so za koga so priporočljivi psi, oziroma sploh ti terapevtski. Bova potem govorili, zakaj terapevtski, ne, kako postanejo, kaj morajo znati. Vem, da hodite, kot ste omenili, tudi v dom za upokojence, sploh pa tudi v skupine za dementne, ker se poskušajo zapomniti, kdaj so bili, pa kako je ime kuško, ne? Pa krtačijo jih, če pride kakšen manjši, celo oblačijo. Ja, pri dementnih je zanimivo to, da si zapomnijo ime psa, vodnika pa ne. In točno vedo, da bo prišel pes, čakajo, ne? To se res zelo zboljšajo se te funkcije spomina. Ampak to, seveda, to ne gre iz danes na jutri, to je treba precej trenirati, ne?
No, pa potem hodite v vrtce, tam vas tudi veliko staršev pozna, glede na to. Ampak ne pridete samo s kajem. Ne. Imate tudi druge kuške? Ja, v našem društvu imamo zdaj, jaz mislim, da že preko 20 psov, ker imamo ravno zaključek šolanja in smo dobili tudi nove člane. Imamo prek, mislim, da zelo okrog 25 psov, ki so aktivni. Zdaj s poletjem bojo malo manj aktivni, ker so počitnice, pa tudi prevroče je za njih zadelati. Imamo tudi druge živali. Zdaj, za kuške je tako, v osnovi same aktivnosti niso problematične za večino. Ja, to ni miru, dokler ne bom jaz to spravila. Upam, da ne bo potem še v nahrbtnik rinu. Dovolj je. Potem bo aktivnosti, torej bolj jeseni. Kaj pa počnete konkretno z njimi? Oziroma, kako vadite, kako jih pripravljate na terapijo? Pri psih je tako, da seveda prva stvar, ki je zelo pomembna, je povezava med vodnikom in psom. Mi ne gledamo samo psov, ampak ja, imamo dodatni zvočni efekt. To je pa vdaja v živo, pa se je prav, če imamo kuška v studiju. Se pravi, povezava med vodnikom in psom mora biti zelo močna. Uh-huh. Delamo samo izključno s svojimi živalmi. Jaz ne delam s tujo živaljo, zato ker je ne poznam. Poznam svojega psa in vem, kakšne znake ima, ko mi pokaže, kdaj ima dovolj, ker vsi psi imajo znake stresa. Eni imajo bolj izrazite, eni manj izrazite. Uh-huh. In ti moraš takrat ukrepati, takrat moraš prekiniti delo. Uh-huh. Ker pri psih je irreverzibilno, da bomo šel malo raziskovati, da če ga preveč, po domače povedano, skuriš, ne, ga skoraj ne boš spravil več nazaj delati. Ne, in moraš ta znak stresa uporabljati. Se pravi... Skaj, pridi sem. Ja. Piškoti. Sva ga polomili, ker sva jih pokazali ja. Na začetku, zato da se je dvignil, ker ves čas bolj leži. Picam, no. Omenili ste torej sam stres pri kušku, ne? Kako pa ga to opaziti oziroma vidite, kdaj mu ni dovolj enostavno? Mislim, kdaj mu je dovolj? Zdaj pri Skaju je tako, da on običajno v skupini, ko dela, začne mene malo pogledovati in uh-huh. takrat vidim, da ima dovolj. Če jaz ne reagiram, on ostane in gre k vratom. Drugače so pa znaki stresa pri psih, recimo stresanje z glavo, oblizovanje, zehanje, praskanje, to so vse znaki stresa, da ga nekaj moti, da ima dovolj te situacije. Skrajni znaki so, na primer, da obrne glavo, ne? Da dost imam, pust me na mir, ali pa tisto, kar res ne opaziš, več je pa renčanje, dvigovanje ustnic, ne? Renčanje in pač na koncu še ugriz. Ne? Ugriz ni zato, da bo ugriznil na lešč, ampak on ti je že prej tolikrat povedal, pusti me dovolj imam, pusti me. In če ti tega ne upoštevaš, bo na koncu seveda ugriznil, ne, ker ima res dovolj takrat. Mi to narobe bolj tretiramo, rečemo, ne, da je to namenoma naredil, ni res. Ne. No, omenili ste, da delate pa svojo živaljo in da imate zdaj nove člane. Zakaj pa ne more biti vsak kuža, ki se pač lastnik odloči, da pa bo ne, pač z njim izvajal te terapije oziroma naredil tudi kaj dobrega za druge. Zakaj tisti kuža, naš domač, ki vemo, da je prijazen, ne more biti pes za zdravljenje? V osnovi so lahko vsi kuški primerni, kupčka podaril, ja. Primerni za izvajanje teh aktivnosti in terapij. Večinoma je težava v ljudeh. Mi na naših tečajih vedno poudarjamo, da je pes ogledalo na drugi strani povodca. Pes ti kaže, kdo si in kaj si. Če si ti nervozen, je pes nervozen. To se vse prenaša. In nekajkrat smo pa že imeli primere, ko je fantastičen bil pes, ampak vodnik pač ni šlo in ni šlo, ne, določene stvari. Ker, kot sem rekla, mi oba gledamo, ne, ker jaz preko mene, pa Skaj pač deluje, ne? On bo naredil vse za mene, vse, tudi če mu ne bo dober. In tega tudi ne smem dovoljiti. Ne? Tako da v bistvu večina psov je primernih, karakterno ni bistveno, kakšen je. Seveda, agresivni psi odpadejo, tukaj nikaj, ne? Ampak če pa recimo dostkrat pokličejo, ja imam ful živahnega psa, je nič hudega, se smo tudi mi različni. Uh-huh. Ne? On ima recimo skupino, ki je njegova dinamika, se pravi bolj ležerna. Ležerna, ležimo, ne. Skaj, pridi sem. Jemo, ja. Lek, tam te ne vidijo, pridi sem, ja. No, daj vstani.
No, pridi, stani. No, super, boš tukaj gledati. Ja, malo težko vstaja. Takšne tročke, ki so doma, mogoče zdajle. Napeti sem, le. Recimo živahni kuški so pa... Primerni, ja, za kakšno živahno skupino, ne? Ja, naprimer, v kinološke urice, v šolah, a ne, otroci zelo radi kakšne žogice mečejo, skrivajo predmete, da iščejo kuške in tako naprej, ne. In to recimo Sky ne bi delo, on bi se vlegu in bi si mislil, zakaj bi on zdaj skakal, ne, če ni potrebe, ne. Ja. Ampak tako kot pravim, ne, karakterno ni bistveno, velikost, pasma ni bistvena. Imamo zavetiščarske kuške, ki so primerni. Daj se tukaj vsedi dol, Skaj, no. Ampak zakaj pa, naprimer, takšni, kako veste, no, konkretno, da pa dejansko lahko zdravijo? Ali delajo kaj posebnega? Zelo dobro, ne, je bilo napisano na vaši spletni strani. Moj način terapije je čisto preprost. Maham z repom, ljubčkam te toliko časa, da se ti počutiš dobro. Ja, tako, kot ste že sama rekla, ne, na začetku te raziskave so pokazale, ne, da z dotikom dlake, se sproščajo hormoni sreče. To je se jaz ponavad pohecam, pa rečem, vzami si psa, ne čokolade, ne. potem utrip se zniža, ne, pritisk se zniža. V glavnem, same dobrodejne aktivnosti so, ko se ti družiš s psom. To je zmerjeno, tudi medicinsko je zmerjeno, tako da to ni pač nekaj, kar bi si mi izmislili, ne. Pa ne govorimo samo o pasji dlaki, ne, govorimo tudi o drugih dlaki, ne, tudi zajci, mačke, je podoben efekt, ne. No, ker ste ravno to omenili na fotografijah, lahko vidimo tudi druge živali. Kaj vse pa imate v vašem društvu, torej s katerimi živalcemi delate? Kot smo rekli, večina je psov, a ne. Imamo tudi muca, Charlija, ki je bil ravno kar na fotografiji, potem je dihur Rufus, ta je najnovejši član, je zdaj pri nas od spomladi, se še šola. To je Charlie, no, Charlie je že, bom rekla, star maček v aktivnostih in terapijah. To seveda v navednicah. Potem je brdata gama trn, potem je činčila, morski prašiček, kunčica, potem je tudi pujs. Minnesota sorte, Artur, se tudi zdaj še uvaja. Imeli smo že pujso, ampak naša Meta, ki je lesnica, pujse bi me popravila, reče se pravilno prasica. To slovnično pravilno prasica. Imeli smo jo, ampak žal je zaradi bolezni poginila. Tako da načeloma so vse živali, tudi konička imamo miniaturnega, načeloma so vse živali lahko dobrodejne, dobro delujejo na človeka, če seveda znaš pravilno ravnati z njo. No, same terapije pa se priporočajo sploh pri otrocih s posebnimi potrebami. Ja, tako kot nam pomaga, lahko v narekovajih pomaga, se pravi dobro deluje na nas, druženje z živaljo, isto pomaga lahko za uporabnike s posebnimi potrebami. Ena stvar je ta, da pri uporabnikih s posebnimi potrebami oziroma nasplošno živali ne etiketirajo, ne obsojajo, ne ocenjujejo. Njim je popolnoma vseeno, kako zgledaš. Ali si na vozičku, ali si slep, ali si debel, suh, ali si avtist. Pač njim, on sprejmejo te takšnega, kot si. Zato je recimo tudi za te uporabnike s posebnimi potrebami to ena od stvari, ki je zelo pomembna, ker oni so v osnovi malo odmaknjeni. Oni so, socialno gledano so odmaknjeni in pes pa želi, recimo, ima željo po druženju z njimi. In se jim potem, seveda, podmače povedano, dobro zdi, da jih nekdo, da se želi z njimi zabavati, igrati, delati z njimi. To je ena stvar, en aspekt. Drugi aspekt je sama terapija, ali aktivnost, ki jo izvajamo takrat tisto pol ure, uro z uporabnikom, je za njega zabavna. To ni neka fizioterapija ali pa ura pri logopedu, kjer mora, ne vem, eno uro pol ure ponavljati neke vaje, ki so suhoparne v osnovi lahko ali pa boleče.
pri uporabnikih, ne vem, pri cerebralcih ali pa tako, pri avtistih, so recimo, oziroma pri uporabnikih z motnjo avtističnega spektra, so lahko vaje veliko bolj zanimive. On takrat, uporabnik takrat ne dojema to kot terapije in tudi zaradi tega gre lahko preko svojih meja. V osnovi, ko dela sam terapijo, ne vem, neko vajo, ga lahko boli, ko bo pa delo s kužkom, bo pa šel preko te meje, bo sicer bolelo, ampak mu je fino, bo z veselem delo. Je to, potem recimo trajanje vaje lahko daljše zaradi tega, ker njemu, on dobi vse v enem, dobi vaje, govorne vaje, dobi vaje pozornosti, potem koncentracija, koordinacija gibov, vse to se dogaja z takrat za živaljo, dokaj bi moral posebej vaje delati. Kaj pa, če bi imeli ti otroci kužka doma, vsi seveda ne morejo imeti, je to potem lahko na isti način ali vi izvajate kakšne druge vaje? Lahko bi bilo na isti način, ampak seveda bi se potem morali starši oziroma skrbniki podučiti, kako uporabiti psa. Torej so posebne tehnike, prav kako uporabljati? Zdaj, od tehnika ne bi te besede jaz uporabila, ampak, koliko sem rekla, moramo se zavedati, da tisti, ki imajo doma psa, pa uporabnika s posebnimi potrebami, ta pes dela 24 ur na dan. Naši psi ne delajo 24 ur na dan. Naše živali imajo omejeno delovanje. Zadnjič je učenc v razredu rekel, ko sem rekel, da se Sky poslavlja, da gre v penzijo. Je rekel, zakaj pa? Pa sem rekel, zato ker je star, pa ne zmore več. Ja, koliko je pa star? In smo prišli do tega, da je star po pasje dobrih 80 let. Pa pravi, ja, pa še vedno hodi v službo. Ja, zato ker njegova ta ura tukaj je 8-urni delovnik. Njegovo življenje je toliko hitrejše, da se je bil sam eno uro, ni res, zanj ga je to 8 ur. In zato moramo biti pozorni, da pri naši psi delajo doma z nami, delajo v narekovajih, delajo. Če imamo majhne otroke, delajo. Ali pa pač nekega uporabnika, starostnika, s katerim se druži. Potem mora pa še delati dodatno, še kakšno vajo. To je treba biti pazljiv pri teh stvarih. Ni to tako enostavno. Tudi recimo rečejo, imam luškanga kužka, se pusti božati, bom hodil v ustanove. Ja, ne gre to tako. Ti moraš psa poznati, moraš poznati te znake, ki jih da, kaj prenese, kjere ustanove bo prenesel. Se pravi, kjere uporabnike prenese, nekateri psi ne prenesejo šolskega živžava. So raj na dementnem oddelku ali pa, ne vem, na razvojnem oddelku vrtca, kjer je bolj umirjeno lahko. Se pravi, vse te stvari je treba paziti, da ne govorimo o veterinarskih zahtevah. A ja? Ja, mi za pse vemo, da je treba imeti cepljeno steklino, pa zoonoze morajo biti, pa potem pri nas recimo so pravila, če je pes slabo razpoložen, ne če ima rano, to je itak, ali pa če bolan, ampak če je slabo razpoložen, ne greš delati, ker ne boš kaj dobrega naredil. In potem je še treba paziti, sploh če se dela z otroci, da če stopijo na tačko, na rep, da ne odreagira. Tako. To ga je potrebno naučiti. To se pa učijo. To imamo pa mi tečaje, naše tečaje traje na leto, eno šolsko leto, in mi v bistvu, tudi če naprimer, to je njegova najboljša pozicija. Tudi, če naprimer začetka kuža ni najbolj pod nadzorom, kar se seveda tudi zgodi, mi skozi tečaj naučimo vodnika, kako ukrepati z živaljo v različnih situacijah, kako ga peljati skozi različne situacije, ker to mora znati, to se mora znati obrniti, ker v osnovi ti, ko prideš, jaz se tudi sebe spomnim, ko sem prišla prvič 7 let nazaj, z njim v vrtec, zdaj, še posebej, to je velik kuža, zdaj on je... On je še miroljuben, Ja, ampak takrat je bil bolj živahen, pred 7 leti je bil star samo 3 leta in je bil zelo živahen kuža, napram zdaj. In je bilo treba paziti, v dospredju, da zadnji so bili otroci, on se obrne, lahko podere. Ne samo otroke, tudi starostnika lahko hitro podereš, s takim 50-kilskim teletom, kot jaz rečem. Tako da en kup enih teh faktorjev je, na katere treba biti pozoren, da ne govorimo o slini, o kontaktih, to je treba paziti. Pa, ne vem, pri starostnikih to se vedno nasmejamo, ker razlagajo, vsi vejo, da bojo kužki prišli na obisk in oni imajo že štrudelc pred 14 dni v žepu pripravljen, da bojo, vse nad slabega nočijo, vse dobro hočijo, ampak
treba povedati, ne, ne smeti tega jesti, ne, imam jaz svoje priboljške s sabo, ne smeti hrane jesti. Ja, zakaj ne? Ja, zato, ker bo potem, ne vem, driska, bruhal bo, ne, en kup stvari je, pa, lahko je alergija tudi. Ne. Pa ne daš mu samo ti, ampak je to kup drugih ljudi, ne, tako, pa ne samo v tej skupini že mogoče eni prej, ne? Tako je. In pa smo tukaj tudi spet pri hrani. Preveč verjetno zjutraj ne sme pojesti, ker potem že čez dan ves čas je. Ja, ja, tudi to na tečaju vedno povemo tečajnikom, da mora biti pozorni tudi na prehrano, ne? Ker naši psi, ste videli, koliko je mejhen priboljšek, ne, za Skaja. Jaz so njegovo hrano dodatno, ki jo dobi na teh, kadar dela, ne, uračunam v celotno dnevno prehrano. Ne. Tako da, ker drugače bi v roku parih let bi se spremenili v sodčke in bi imeli pol skuševalni program tudi v društvu lahko. Ne. Pa težave s klepi in vse skupaj pa pride tudi pri psih, ne samo pri nas ljudeh. Ne samo težave s klepi, tudi pač prekomerna debelost povzroči isto težave z ožiljem, sladkorna, a ne, holesterol povišen, to isto kot pri ljudeh, ni nobene razlike. Videla pa sem, da kar nekaj knjižnic zdaj uporablja terapevtske pse za bralne urice, sploh pa za tiste otroke, ki imajo težave z branjem. Res je. Pri nas imamo program, ki se imenuje Beremo z nasmehom, seveda, ker smo ambasadori nasmeha, pritiče tak naslov. In uporabljamo to v šolah, pa tudi v knjižnicah. Zdaj, včasih v šolah imamo redne programe, se pravi na en teden ali na 14, odvisno, kako se dogovorimo. V knjižnicah je pa pač, ali imajo to kot sklop nekega drugega projekta, ali pa pač je to enkrat na mesec. Ne. Ali pa pustijo kužka nekaj časa samega z otrokom, sicer je pri stekleni steni, sem videla, in pač mu lahko tisti otroček na glas bere in mu more, ne. To je njegova naloga, torej, da kužko bere na glas, zato, da nima več treme, ne. Ker če slabo bere doma, pač ima tudi tremo, ne, ne želi, ker bi ga potem preganjali in potem bere na glas kužko. To stekleno steno sem jaz videla, da so v Ameriki letos uporabili za to, da se otroci učijo brat, ampak v zavetiščih. Kuškom v zavetiščih berejo. No, pri nas pa se otroci sem videla. Pri nas pa, vsaj naše društvo tako, pa tudi vem za druge društva, da tako ne delujejo. Nikoli ne smeš psa pustiti samega brez nadzora. Ti moraš biti vedno poleg, ker nikoli ne veš, kako bo pes odreagiral. Kljub temu, da si ti vodnik in moraš poskrbeti, da bo v tistem delu, ko on dela, da ne bo odreagiral po pasje, seveda, ker je pač pes, a ne, pač moraš biti vedno poleg in voditi psa. Tako da, kadar se bere, bere en uporabnik, je tukaj tudi učiteljica in kuža posluša. A ne. Potem so odločene vaje, s katerim lahko upravljaš zraven. Berejo pa otroci, ki imajo težave z branjem, ali je to trema, ali je pač slabo branje, lahko je tudi disleksija. Ne. In dejansko mi imamo, pač smo videli tudi ene posnetke, zdaj ne vem, je to le za smrčev ali je sanjev. Imamo posnetke fantka, ki je bral brez psa in potem je takole kuža ležal in je on sam zraven sedel, pa roko imel na psu, nič drugega, in je bral tekoče in tudi obnova brila je bila tekoča. No, to ste imeli te vaje, ne, ki sem prebrala, da delate v šolah, sploh pri slovenskem jeziku. To je ta. Ja, s tem, da recimo naša meta, ki ima pa Muca Charlija, ne, no, tukaj pa matematika bila, ne, mislim, da je bila naravoslovje. V delu, ja. V glavnem je razlagosno Skaju, fantek, ne. Naša meta pa ima Muca Charlija, ne, ki misli, da je kuža, se tako obnaša v glavnem. Ona pa zdaj z njim testira branje in po zadnjih testiranjih je rekla, da se še celo boljše obnese kot pa branje s psom. Namreč Muca gre v naročje in potem začne prest. In ker prede, moraš ti bolj na glas brati, bolj artikulirati govor, bolj razločno govoriti, da se slišiš, ne, in so rezultati boljši. Ne. Zanimivo. Ja. Potem pa imate, torej, kot smo prevideli te ostale živali, ali gre to zgolj za to, da pač se otroci soočijo z drugo živaljo, ki pa je nimajo doma, konkretno ješka, tistega legvana, ne, ali ima, so tudi kakšni posebni primeri, za kaj lahko vplivajo? Primarno seveda je tudi to, a ne, to predvsem v šolah pa vrtcih učimo, da žival ni igrača, ni darilo, ne, da je to obveznost in odgovornost. In potem tudi, na primer,
naprimer ravno pri Ježku, ne, poznamo tisto pesmico Jabolke in hruške nabirati hiti. Ne? Ja, ja, ja. In to pač si razumejo, da potem jabolke in hruške je in nastavljajo mleko in jabolke in hruške in to sploh ni res. Ježek je mesojed. On nabira jabolke in hruške, zato so noter črvi, njegove poslastice in ličinke in podobno. Ne zaradi, on ne poje jabka. Ne? Pač to je napaka v pesmici, no, ampak v razumevanju pesmice. Ja, učimo jih, kako se neguje živali, katere živali, zato ker zelo velik porast zelo je, naprimer, miniaturnih pujskov. A ne? To pa, ja. In na žalost jih potem zelo hmalj tudi zapuščajo in jih pustijo in jih dajo pač zavetišče oziroma evtanazirati, zato ker pač se naveličajo. Velikrat se tudi zgodi pri psih to, a ne, zelo recimo naj izkoristim ta čas, namreč približujejo se počitnice. In zdaj bo spet ogromno psov na cesti ostalo, zato ker nimajo jih kam dati med počitnicami, hotelov ne bojo plačali in potem jih pač pustijo. In je velik porast v zavetiščih ravno v času počitnic in v času zimskih počitnic. Ne. Na žalost se še vedno tretira žival kot predmet. Mm-hmm. To vedno povem, da smo pripravljeni za avto plačati veliko več denarja, pa za servise, kakor pa za živo bitje, ki ti je zvesto in ti bo brezpogojno vdano in naredilo vse za tebe. In ki ga že imamo dejansko doma, ja, ne? Ja. Ne, da bi... Ja, zelo velikrat je igračka oziroma darilo, ko pa zraste, ne, ko pač ni več tako luškan, ne, ni več simpatičen. Časa ni, ne? Kar enkrat zmanjka časa, ne. Odraste tudi otroci, s tem tudi pridejo posledično druge obveznosti. To je dejansko otrok, to ni živo, mislim, to je tretji ali drugi ali pa tretji otrok. Ne. Član družine. In nikoli ne odide od hiše, ne, razen na koncu, ne. No, od Skaja res nismo imeli kaj tako veliko, da bi ga še lahko božali mi dve zraven, ne. Sicer pa se zahvaljujem, da ste prišli v studio, kar hitro je minilo teh lepo urice. Tako, spoštovani gledalke in gledalci, če imate tudi sami doma domače žival, verjetno ni potrebno preiskati in raziskati. Vseh raziskav, ki kažejo na to, kako blagodejno delujejo živali, to vemo. Morda se nam nekaj zdi samoumevnega, ampak če samo pomislimo na otroke z posebnimi potrebami, pa na tiste, ki jih je tudi naša gostja danes omenila, pa je domača žival oziroma terapevtska žival nekaj neprecenljivega. Zdaj pa predajam besedo Teodori, ki bo z vami v drugem delu oddaje. Drage moje, en lep dober dan vam želim. Moje ime je Teodora in sem psihološka astrologinja, ukvarjam se z ezoterično astrologijo, tudi karmično, barvnimi tehnikami in pa tudi belo magijo. Vsi, ki imate vprašanje za mene, lahko pokličete na 090-6363, kajti oddaja poteka v živo, ker pa smo danes govorili o živalcah, pa vam lahko tudi to povem, da obstaja prav astrologija za živali. Normalno je, da je najbolj razvita v ZDA in Angliji, ker tam imajo, skoraj vsaka družina ima neko žival ali več živali. Več se pa ukvarjamo tudi že pri nas. Ne samo terapevtsko, ampak tudi astrološko. Tako da je zelo pomembno, ne, katero žival imamo doma. Kako se to vidi skozi astrološko karto, pa lahko jaz vam povem. In astrološka karta je izredno dober pokazatelj tudi za to, katero živalco lahko imamo doma, da bo najbolj pasala k nam. Seveda, vi lahko sprašujete karkoli, kaj ti oddaja poteka v živo. Jaz bom pa malce povedala o tej živalski astrologiji, ki je zelo vezana tudi na horoskop živali, kajti vsaka živalca, ki se rodi, ima tudi svoj horoskop. Tako da, če ste pred tem, da boste nabavljali neko žival, je dobro, da veste, kdaj je rojena, v katerem znamenju, kajti ascendent človeka, ki kupuje neko žival ali pa hoče imeti neko žival, je izredno dober pokazatelj, kako se bosta ujela te dve, človek in žival. Seveda, ascendent človeka govorim, a ne, in pa sončno znamenje te živalce.
Tako da tisti ljudje, ne, ki mislite, da je kar vseeno, ne, če je zdaj modna muha neka živalca, da jo morate vsi imeti, potem to ne bo ravno zdržalo. In pa v človekovi karti, ne, astrološki karti se gleda šesta hiša. Ne, šesta hiša je tudi povezana z malimi živalmi. Tako da, če želite, recimo zdaj imate pred sabo obdobje, ko bi želeli neko živalco ali pa bi želeli za svoje otroke neko živalco, je zelo dobro pogledati, katera, ne, žival je primerna za vašega otroka ali pa za vas. In pogleda se skozi šesto hišo. Normalno je, da pri živalski astrologiji upoštevam uro rojstva in pa kraj rojstva, ker veliko živali prihaja tudi iz drugih držav in je zelo značilno potem ta ascendent in pa sonce, ne, kam pade. In pa zelo pomembno je, ker smo danes govorili in videli kuška, ne, da malce povem, kako je z kuški, ki so rojeni v vodnem znamenju, so zelo učljivi. Izredno, izredno učljivi in pa seveda tudi izredno dobrohotni. Dobar dan, nekdo je z mano. Dobar dan, Nada tukaj. Povejte, Nada. Rojena sem 30.8. Uh-huh. 54 ob 9. uri. Ja. Pa me zanima, kako ga izgleda na področju partnerstva. Uh-huh. Letos pa sem naprej. Zdaj ste sami ali ste v partnerstvu? Sama. Uh-huh. No, dobro. Pa poglejmo, kaj se bo kaj dogajalo. V bistvu je takole, a ne? Obdobje ni slabo. Zdaj sem vprašanje, zakaj vi ne pridete do tega? Kaj ste toliko zadržani, toliko razočarani, toliko siti vsega ali kaj se dogaja? Bi rekla razočarano. Uh-huh. Ker obdobje ni slabo, a ne? Slabo v smislu, da bi lahko spoznavali nove ljudi. Seveda to ne pomeni, da boste kar jutri že v partnerstvu, a ne? Ker v bistvu najprej morate predelati še neko zamero, ki je še vedno z vami, a ne? Izredno dobro pa imate že potem v drugi polovici avgusta. Tudi september, oktober, a ne, bosta dosti zanimiva meseca, ampak to še ne pomeni, da boste v partnerstvu. Če se bo takrat kaj dogajalo, bodite zelo previdni, ker iz te zadeve ne bo nič. To se pravi, prihaja pa odhaja, a ne, nekaj. Ker ni nič hudega, veste, tudi če ne bo še nič, ne? Ker leto 2017 je vaše leto in to dobro leto. Vi boste zakorakali v novo leto izredno, izredno zadovoljni. S tem se bo jačala neka, kako bi rekla, neka vajna zadeva, ne? Tega človeka še ne poznate in potem greste lahko v dost, bi rekla, prijetno leto. Je pa tudi od vas odvisno, ne, kako boste vi funkcionirali. Imate le tri planete v devici in morate malo paziti. Ne? Znate biti precej zakomplicirani, tudi vi. Ne? Tako da dejte malo se zmehčati, bodite malo bolj, kako bi rekla, ne naivna, ampak bolj lahkotna. Ne? Aha. Ne gledati tako vse na resno in črno. Ne? Tako da leto 2017, ki bo malo tukaj, ker hitro bežimo skozi leta, je vaše leto in izredno dobro leto. Tako da dejte ga izkoristiti, ne? Hvala. Hvala lepa, srečno. Nasvidenje. Tudi vam. To se pravi, spretni in pa zelo mehki so seveda psi, ki so rojeni v vodnih znamenjih in pa seveda v zračnih, a ne, imajo dober razvit voh in so lahko tudi dobri za neko sledenje, iskanje in pa seveda zelo jih uporabljajo dan danes tudi v medicinske namene. A ne? A veste, živalce zelo veliko uporabljajo ravno na teh področjih, seveda se bolj malo govori o tem, ampak izredno dobro je, a ne, da imamo sebi primerno žival. In pa vsi tisti, ki so rojeni, o psih govorimo zdaj, v ognjenih znamenjih, a ne, so zelo pogumni in ponavadi jih imajo za bolj za pse čuvaje. A ne. Tako da tisti, ki so pa zemeljski, a ne, to se pravi bik, devica, kozorog, so pa izredno taki potrpežljivi, zelo so
taki v domu, v domači, lahko se krasno ne ujamejo tudi z malce bolj divjimi otroci, ne, ker imajo veliko mero potrpežljivosti. Tako da je zelo važno, ne, v katerem znaku so naše živalce rojene. Normalno pa je, da vsakdo, ki ima svojo astrološko karto, ima šesto hišo v določenem znamenju. Ne? In to znamenje na vrhu šeste hiše vedno pokaže, katero žival bi recimo imeli nekako kompatibilno z vami ali pa z vašimi otroci, ne? Če gledamo od otroka horoskop. Recimo nekdo, ki ima strelca na vrhu šeste hiše, so mu zelo všeč velike živali, predvsem konji. Ne? Nekdo, ki ima škorpijona na vrhu te šeste hiše, mu bolj pašejo malo bolj eksotične, take zelo pomembne eksotične živali. Ne? Recimo pajki, kače, kuščari in tako dalje. Ne? Ni vse eno, kdo ima pajka ali kuščarja ali pa kdo ima recimo psa, mačka ali konja. Seveda pa je z nami na naši liniji Pika, ki se še posebej ukvarja z terapijo z malimi živalmi. Tako da, če imate neke težave sedaj z lahko kakšno bolečino ali kakšnim nahodom ali pa morda tudi s težkim dihanjem za vašo živalco, lahko pokličete Piko na 090 3000, ki dela prav posebne terapije za domače živali. Ne? Tako da tudi terapije se delajo. Ne? Tudi pri nas še ni tega, ampak v tujih deželah, predvsem ZDA, imajo prav posebno tudi psihoterapijo za živali. Tako da to se seveda razvija naprej. Ravno tako se živalska astrologija sicer uporablja že dolgo časa, ne, da ne boste mislili, da je to šele od včeraj. Seveda pri nas ni tako poznana, ampak zdaj, ko smo ravno govorili o pomoči živali za otroke in tudi za ostarele ali za morda malce hendikepirane ljudi, se lahko pove tudi, da imamo tudi živalsko astrologijo. Dober dan. Dober dan. Prosim. Dober dan, tukaj pa. Ja, slišim vas. Kar povejte. Jaz bi za partnerstvo bi ja. Ostala. Kar? Kaj vam moram povedati? Ja, najprej mi povejte vaše ime pa rojstni datum. 2.12.58, Štefka. Ura rojstva pa je? To pa ne bi vedela. A vi mene slišite ali kaj? Tako prestrašeno govorite. Dobro, v redu. Ja, nisi še vajena, nisi še nekoliko slišite takole. A ja, nič hudega, lejte, kar daj vam malo podebatirati, tudi se bat. Nič kaj posebnega ne bo, niti groznega. Zdaj ste v partnerstvu ali niste? Kaj gledam? Sem v partnerstvu, ja. No, ampak vi morate konkretno vprašati, kaj vas zanima. Bom ostala v partnerstvu? Že, ampak kaj? Kaj ljubezen? Če bova s partnerjem še tako naprej, da bova malo več skupaj, kakor sva do zdaj. No, to je konkretno vprašanje. Super. Ja, v redu. Ja. Okay. Ja. Glejte, zdaj tole poletje, ne, ne bo prav prijetno, ne, to vam kar povem. Zakaj ne? A ja, ne bo. Ne bo tako prijetno, zato ker imate dosti težke aspekte, Saturn je na Soncu in na Veneri, kar pomeni, da ne bo tako, kot boste vi želeli. To ne pomeni, da ne bosta skupaj ali pa se ne bosta videvala ali dobivala, ampak ne bo tako, kot boste vi želeli. To se pravi, lahko se zgodi, ne, da bo kaj dogovorjeno, pa ne bo šlo skozi, pa boste morda že kaj planirali, pa se bo podrlo, pa bo lahko malo občutek distance, ne, z vaše strani. In julij sploh bo zelo zoperen mesec in pa prva polovica avgusta. Pa se pa stvari malo mirijo. Važno je samo, a veste, koliko boste vi v tem času tudi kaj užaljeni ali jezni ali kaj rekli, a ne? Ker vi znate, kar, ko se vam nabere, znate kar ostro odreagirati. Ne? Tako da, lejte, sej sebe pa ja poznate, a ne? Ja.
Kar pomeni, da v partnerstvu se bojo stvari počasi odvijale. Da bi prav zdaj na hiter se vse zgodilo, da boste vi zelo zadovoljni ali pa da se bosta več videvala, ne morem reči, ker ne bo tako. Ne? Zelo miren, prijeten čas se začenja oktober, november, december za vas. Ne? Tako da korak po korak, z meseca v mesec, bo sigurno veliko boljše. Zdaj je tale julij, pa prva polovica avgusta pa ne bo. Tako kot vi pričakujete, sigurno ne. Aha. Pa bo bolj tako, kot je bilo do zdaj. Ja, res je. Ja. Res je. Tako da kar previdno, če želite ostati s tem gospodom skupaj, potem pač je treba malo se usklajevati. Ne? Pa tudi, če se kdaj kaj ne spelje ali pa kaj podre, ne, treba počakati. Če vi želite in da vidite, da je na drugi strani tudi potem nek odziv. Tako da morate malo razmišljati, a ne, a ustrajati v taki vezi. Moram jaz, biti, ne tista. Ne. Vi morate biti tista, gospa, ki bo odločala, ali ustrajati v taki vezi ali ne, ali postaviti neke meje in zahteve, ki se jih mora izpolnjevati. In če se jih ne, potem se stvar lepo zaključi. A ne. Zakaj se matrati nekje, če ni potrebno? A ne? Aha, v redu. No, hvala, lepa. Hvala, srečno, nasvidenje. Svidenje. Nasvidenje. Takole, vsi tisti, ki želite postaviti kakšno vprašanje, lahko seveda pokličete. Normalno pa je, da tudi med mojimi oddajami lahko pošiljate SMS, 6116 je številka, pa poglejmo, kako. Je vaš partner pravi za vas? Kako dolgo boste skupaj? Bo vajina ljubezen trajala? Pošljite vprašanje na 6116. Izkušeni svetovalci bodo odgovorili na vsa vaša vprašanja. Pošljite SMS partner na 6116. Takole, SMS akcija je samo do konca oddaje. Vsak do danes, ki pošle SMS, dobi seveda dva brezplačna SMS odgovora. In pa pišete horoskopski znak in pa tisto ključno besedo, ki je za vas najbolj pomembna. To se pravi, če vas zanima ljubezen, pišete ljubezen. Če bi želeli vedeti, kako bo v službi, pišete služba. Če nimate ali pa pričakujete ali pa bi rekla razmišljate o nekem denarju, potem pišete denar. Če vas zanima družina, potem pišete družina. To se pravi, nič kaj dost filozofirati, samo ena ključna beseda, tista, ki je za vas pomembna, jo napišete, zraven horoskopski znak, pošljete na 6116 in počakate 2 zastojne SMS odgovora. To je vsa umetnost, ki jo danes naredite, seveda pa za tisto področje, ki vas zanima. Če vas zanima počutje, potem pišete počutje. To se pravi, imamo več vrst ključnih besed, ki potem kažejo na to, kaj vas zanima. Imamo počutje, ljubezen, denar, služba, dom, izpit, potovanje, rezanje vezi, karma, lahko tudi angelsko sporočilo, tako da imate veliko besed na izbiro. Vi pa ste tisti, ki lahko izbirate. Seveda, če ste šele začeli neko vezo, je dobro napisati ljubezen, da malo vidite, kako bo šlo. Tudi, če ste samski, lahko napišete ljubezen. Če nimate nekih finančnih zadev urejenih, pišete denar. Če imate kaj na sodišču, pišete sodišče. Ne? Če želite, recimo, za družinske zadeve kaj, da se točno za vas napiše pogleda, pišete družina. Tako da pohitite, kajti, seveda jutrnje oddaje so krajše, kar pomeni, da imamo samo še 10 minut dobrih do konca in pa v teh 10 minutah vi sigurno lahko napišete sporočilo, zraven napišete vaš horoskopski znak in pa tisto ključno besedo, ki vas zanima. 6116 in pa 2 brezplačna SMS odgovora. Normalno, da če pišete za koga drugega, potem napišite njegov ali njen horoskopski znak in pa zraven ključno besedo. Če vas zanima kaj za neko osebo, potem boste seveda tudi to napisali. Danes pa govorimo o živalski astrologiji, vi lahko sprašujete mene karkoli. In pa normalno je,
da ko pogledamo, ne, naš ascendent in pa sončno znamenje te živali, katero pač želimo imeti, da vidite, kako je ta pripadnost. Ne. Če ste vi recimo ascendent v vodnem znamenju, to se pravi rak, škorpion ali ribi, in si vzamete recimo neko žival, ki je rojena v levu, nikakor ne boste šli skupaj. Ne. Zakaj ne? Ker vi boste potrebovali neko tako, bi rekla, živalco, ki bo crkljiva, ki bo želela, ne, tudi, da se vidva, ne, med sabo, ne, lahko ali božata, dotikata, sta zelo pozorna drug do drugega, ampak z nekom, ki je živalca, ki je rojena v znamenju leva, to ne bo šlo skupaj. Ne. Ker ta žival, ki je rojena v znamenju leva, hoče biti stalno v centru pozornosti. Stalno lahko vsakega, ki pride, malce ponagaja, ne, da se vidi, da je glavna. Ne. Tako da je treba malce tudi to pogledati. Seveda devica je element zemlje, ne, če je nekdo, pač neka živalca rojena v tem elementu, je zelo učljiva, ne. In pa seveda je to zelo delaven pes, lahko so tudi neki mešančki, ne, kajti zelo primerno je, ne, predvsem za tiste, ki imate ascendent v zemlji, da imate povezavo z živaljo, ki je rojena v zemeljskem znaku. Dobar dan. Dobar dan, Tatjana Suki. Pozdravljeni. Rojena 5.3.61 ob 80. Sam malo. 5.3. 61. Uh-huh. 80. Ja. Kaj vas zanima, Tatjana? Ja, mene pa zanima, jaz sem pa skozi probleme s kožo in sicer s poroženevanjem. Uh-huh. Na obrazu zelo hitro, kako ne rečem, zelo hitro se obnavlja, slabo poroženeva in taka koža nima nič zaščitne barijere. Največji problem je to. In me zanima iz astrološkega vidika, ja, če mi lahko kaj poveste. Ja. Ja. Zdaj, ascendent je v ovnu, ker je vedno izpostavljen obraz. Ne? To se pravi glava in obraz. Merkurija imate v vodnarju, kar pomeni, da je koža izredno občutljiva. Ne? In zdaj, neke povezave, ne, dobre z Merkurijem ni, kar pomeni, da vse, kar je zunanjega, ne, na vas lahko zelo močno vpliva. Zdaj, tukaj, veste, da bi se dal kaj dosti narediti, se ne da, razen to, da iznotraj mokrimo kožo, to se pravi, je treba piti, ne, s tem, da se ne nalivate, ne, ljudje pač malce narobe razumejo, kaj je piti. Piti pomeni po požirkih, ne, in to večkrat na dan, ker važno je, kako noter ostanejo celice polne vode, ne, ne na zunaj. In pa seveda ta zaščita, ne, z raznimi pokrivali, ker vi rabite to, tukaj ni keja. Ne. Nekateri pač imate bolj občutljivo, drugi manj. Jaz imam tudi izredno občutljivo kožo, tako da na sonce sploh ne hodim, ker enostavno mi ni kaj dost. Važno je, da smo na svetlobi, a veste, ni pa važno, da smo na soncu. Ker s tem dobimo D vitamina, ne, če je svetloba. Ne. Ker vse solarije so v bistvu začeli delati bolj za zdravljenje kožnih bolezni. Ne. Potem se je to bolj razvilo v neko modno muho, veste. To se pravi, da fajn je, da ste na svetlobi, ne, in pa seveda tudi na zraku, ni pa fajn, da ste prav izpostavljeni, ne, soncu. Ja, luščenje je preveliko luščenje, prehitro. Ja, no, ampak delate si piling ali kaj delate obraza? Ja, delam. Uh-huh. Ok, imate kakšne posebne maske, predvsem domače, recimo z medom, limono in pa z jogurtom? Ja, res se mi zdi tako, v bistvu, da sem čim, ja, manj mašno. Uh-huh. Ja, ker koža znotraj je masno zamaščena na površini, pa zelo izsušena, to je problema. Ne? Ja, ampak maske pomagajo, ne? To ne pomeni, da se vi mažete. Maska pomeni, da damo masko na obraz 20-30 minut in jo potem lepo speremo z mlačno vodo. Ja, ja, ja.
Veste, delajte si maske, ker maske res pomagajo. In pol ne rabite nič, če nočete nobenih ličil, v redu, ampak maske si pa delajte, ker vam bo to res pomagalo. Ne? Ampak to je treba izvajati, veste? To ni zdaj samo, dokler ni v redu, ampak to morate delati skozi ciklično. Ne? Vse, kar bo povezano, ne? Luna vaša nima niti enega aspekta. To se pravi, je neaspektirana v tehnici, a ne, ki tudi kaže na to, kako je notranji organi, kako so čisti. Kako je z ledvicami, pa z vranico, recimo, pa bi rekla tudi z tankim črevesjem, kako imate to kaj urejeno? Ja, zaenkrat nimam problemov, ne vem. Aha, niste imeli nič nobenih, niste šli nič pogledat, da bi šli na en ultrazvok. A veste, ker važno je, kako tudi našo nesnago čistimo skozi notranje organe, ker koža, ne, v bistvu je, tudi če je bolj že tako rojstno občutljiva, ampak zaradi nekih, bi rekla, nečiščena, ne, je lahko še bolj. Čist preventivno. Ja, čist preventivno. Veste, se to ni zdaj, da vi morate kaj imeti, ne. Jaz samo pravim, kakšne postopke vi lahko naredite, da bo za vas lažje in boljše, a ne? Ok, hvala lepa. Hvala lepa, ja, srečno, nasvidenje. Še vedno do konca oddaje lahko pišete SMS-e, 611-6 je številka. Normalno, da do konca oddaje velja tudi dva brezplačna SMS-a. In pa naši svetovalci, Brane, Pika in pa Stefani, 090-3000 ali pa lahko zakupite tudi minute. Kaj zdaj to pomeni? Na številki 01-589-6610 si lahko zakupite minute. To pomeni, ko pokličete, dobite našega operaterja in rečete, jaz bi zakupila tolk in tolk minut, želim govoriti s tem in s tem, ne, kogar hočete, ali Stefani, ali Piko, ali pa Braneta, ali Mileno, tudi naša nova svetovalka je Milena in pa dela s Theta Healingom in pa seveda tudi angelske terapije. Tako da dobite Mileno, ali Braneta, ali Stefani, ali Piko, lahko plačate, a ne, z moneto, kreditno kartico ali preko položnice, vse vam bodo naši operaterji razložili, pa še denar boste prihranili, zato ker se zakup minut računa po nižji ceni. Ne? Tako da tisti, ki želite, lahko zakupite na 01-589-6610. Danes po oddaji bom tudi jaz z vami, tako da lahko tudi za mene že zakupite minute in pa seveda dejte si rezervirati termin na 01-589-6610 ali pa kar direktno pokličete naše svetovalce na 090-3000. Tako da lahko izkoristite eno, drugo ali pa še tretjo možnost, to se pravi, da pišete SMS-e. Imate takole vse odprto, vi pa ste tisti, ki lahko izkoristite ali eno, ali drugo, ali tretjo možnost. Ko govorimo o živalih, ne, dejte si res zapomniti, da če želite svojim otrokom ali pa komorkoli že podariti neko žival ali sebi, je zelo pomembno, da veste, v katerem znaku je rojena ta žival in pa kaj je vaš ascendent, ki je vezan na kompatibilnost in pa vrh vaše šeste hiše. Šesta hiša je vezana z malimi živalmi. A ne? In ni vse eno, kaj imamo na vrhu, to se pravi na tem vrhu šeste hiše, katero znamenje. Imamo 12 znamen, ravno tako imamo razdeljeno 12 živalskih energij, a ne? Ki vežejo, a ne? Kaj je tisto, ki nam odgovarja. Dober dan. Dobar dan, gospa Teodora. Ja. Jaz bi za mojo vnukino rada vprašala za zdravje. Uh-huh. Rojena je 25.9.89 ob 5. popoldne, to se pravi ob 17. uri. Uh-huh. A je kaj posebnega, da vas skrbi? Ali tako nasplošno? Ja, je. Ne, je nekaj posebnega, ja. Uh-huh. Ma kakšno zdravljenje ali bo šla kaj na kakšno, ja, zdravljenje? Ma zdravljenje, ja. V redu, lejte. Super, karta dobro kaže, ne.
karkoli se že dogaja. Karta dobro kaže. Ja, ker veste, kaj je rakasto, namreč ja. Je 27 let stara. Ja, lejte, tudi če je rakasto obolenje, ne? Kadar mi slišimo besedo rak, se vsi sesujemo, ne? Mislimo, da je kar konc sveta. Ampak to je bolezen. Razumem. Ampak to je bolezen, veste, kot vsaka druga. Ona ima izredno dobre pozicije, kar kaže na to, da vse, kar se bo dogajalo, se bo dobro izteklo. Ne? Ker meni je bolj važno, veste, kot... Kadar je kakšna težka ne, diagnoza, je meni samo važno, kakšna je karta, v kaj gre ta človek. Ne? In vaša vnukinja gre v dobro obdobje, Jupiter gre ven iz hiše zdravja, ker prinaša umiritev, širitev nekih celic. Ne? In pa seveda tudi Saturn nima težkih aspektov, kar pomeni, da je to zadeva, ki se bo sanirala. Tako da, lejte. Ja. To, kar morajo narediti, uradna medicina bo naredila, že v juliju, avgustu in septembru se bo točno videlo, kako je vse sproščeno, kako se stvari spet urejo, se postavljajo na svoje mesto. In tudi v teh treh mesecih naprej, ko gledam, nima težkih aspektov vaša vnukinja. Nima. Jo, ne. Hvala lepa za vse. Tako da nič se bat, ne? Nič se bat. Ne. Ja. Ja, najlepša vam hvala. Hvala lepa, ja, srečno. Bom še kar poklicala. Ja. Velja, srečno. Hvala, srečno, lep nasvidenje. Lep dan vam želim, nasvidenje. Nasvidenje. Kadar imamo malce težje diagnoze, normalno, da se ustrašimo sploh za sebe in za svoje bližnje, ni pa nujno, da je to res neka taka velika tragedija. Ne? Seveda, uradna medicina ima krasne rezultate, pristope in pa izredno dobro je, da imamo tako razvito medicino pri nas v Sloveniji. Dobro je pa upoštevati tudi alternativo. Kaj ti rakasta obolenja so psihosomatska? Ne? Zelo važno je, kaj se prej dogaja, zakaj je prišlo do nekih zapletov. Ne? In potem seveda poskušati čisto spremeniti svoj način življenja in delovanja. In sigurna sem, da marsikdo, ne, ki ima močno podporo okolice, družine, ljubljenih in pa seveda, ki je tudi sam precej optimističen, sigurno lahko pride z zelo dobrimi rezultati potem spet v življenje. Pri nas tudi že uporabljamo živalsko astrologijo, tako da tisti, ki morda razmišljate, kaj pa je zdaj to, ne, to je pa spet neka bedarija, ne tako razmišljati. Kajti vsako živo bitje, ki se rodi, ima svoj horoskop. Seveda imamo tudi horoskope držav in pa mest, imamo tudi horoskope zelo, zelo zanimivih zadev, to se pravi tudi vremenskega. Ne? Tako da imamo veliko stvari, ki so vezane na astrološke zadeve. Kajti astrologija je vezana na univerzum in planete in planetarne energije vplivajo čisto na vse, kar se dogaja na našem planetu. Tako da, živalska astrologija pri nas malce neznana, čeprav jaz kar nekaj delam z temi zadevami, a ne? Predvsem, ko starši želijo za svoje otroke kupiti neko živalco, a ne? Takrat zelo dobro pogledamo, kaj bi bilo najbolj primerno. In pa seveda, kadar je kakšna težava pri živalci, kaj je tisto, ne, morda, ko se ne vidi točno ali ne odkrijejo tako hitro, ali je kakšno vnetje, ali je kakšna druga zadeva, ne, da se pogleda tudi v karto živalce. Tako da, astrologija je vsestranska zadeva in res jo lahko uporabljamo na več načinov. In tisti, ki boste imeli ne, še kakršnokoli vprašanje, me lahko vprašate tudi o tem, kako na kakšen način izbirati žival za neko domačo druženje ne, kot našega naslednjega člana, lahko pa karkoli drugega. Takole, mi smo že skoraj do konca oddaje prišli. Moje ime je Teodora, tako da me lahko pokličete po oddaji na 090-3000, lahko pa tudi zakupite minute na 01-589-6610. Tudi naše svetovalce lahko dobite, z nami so vsak dan od 8 do 24 ure, tako da jih lahko tudi njih pokličete in vprašate tisto, kar vas zanima ali pa iščete kakšno
boljšo rešitev, kakšen boljši nasvet, lahko pa tudi jih uporabite za kakšno terapijo. Ne pozabite, da je danes sreda, Merkurjev dan, danes je poseben dan za komunikacijo, tudi za druženje, tudi za pisanje, tudi če imate uradne stvari za reševati. Krasen dan je danes, ravno zato. Seveda je zelo pomembno, da upoštevate dneve, ki so obarvani z določeno energijo planeta. Hvala lepa za danes. Lepo in radi se imejte in pa srečno.